občino. Tukaj smo malo pričakali otroci iz 7. razreda osnovne šole Ivana Cankara, vas bodo malo pospremili okrog glavnega trga. Želimo vam seveda srečno pot naprej, brez poškodb in res hvala za to veliko poslanstvo, ki ga upravljate vam in tudi celotni ekipi. Tako da res vse dobro, polno zdravja pa še naprej veliko takšnih dobrih srečnih projektov. Hvala občini Ljutomer, da razumete, kaj delamo. To se ne gre za mene, da jaz tečem in da jaz delam kilometer, zato da delam eno zgodbo. Zgodbo za male viteze in dobivamo velike, velike odzive v okolju, med njimi tudi ne. Občina Ljutomer to razumela in so se nas potvrli včerajšnjem zadnjem delu, bilo fenomenalno, ne vse odgovorimo, za bolj se sitni malo. Ja, to je to, no. Ta rak, ne, ki je v okolju, je kar močen, ne, in če se ga ne zavedamo, lahko to spregledamo, gremo kar mimo, ne. Ko prije rak do mladih, ne, pa je tako vse razrušeno, v družini, v okolju. In to želimo postiti za tem mojim tekom eno sporočilo. Uredno pa se zbiramo denarna sredstva, ko smo mali vitez, ne, da smo že posebni cilj, tako da je izjemni uspeh projekta in še kar dobivamo bolj odzive podjetij, SMS-e se vrstijo, tako da lepo zgodbo je. Smo se kaj vprašali mlade, gospoda? Zbirajo sredstva, pa te malo prosim povedali, čisto kratko, če še imate tak čas? Ja, zbiram sredstva za osebe, ki so, tako kot vi, otroci imeli težko bolezen rak. Ki so bili v težkem procesu zdravljenja, v pediatriji, onkologiji. To zdravljenje jim je pustilo težke posledice. Od razgotine, manjkajoče telesne udre, pač poškodba, zdaj operacije. Največja težava je to, ne, če ne, Bog ne daj, da kdo od vas voli, pa greste za dve leti se zdraviti bolnico v Ljubljano. Ne. Koliko prijete nazaj, je zelo težko, ne. Ker je okolje, tisto, ki smak drugače gleda in potem odrastejo ti otroci. Ne. S tem se fajtajo vsak dan. Ne. Tako jaz pravim, mali vidi se tečejo maraton vsak dan. Ne. Jaz skupaj stečem samo 12 dan, tako da to pisa tukaj. In to je to, no. To sporočilo hočemo dati v okolje. In, ja, tako da, evo, pa še sem zelo vesel, no, da bote malo tekli z malo, malo gibanja, naredili teh nekaj 100 metrov, ne. Ja. Evo, danes bom tudi naredil 1000 km, nekje v bližini Kuzme, par kilometrov prej bo 1000 km, pa še imam pa samo 2 dni. In ko prijem v Črno na Koroške, 1200 km naredimo po 12 dnevi. Tako da, evo, Ljutomer, hvala. Bravo. Se dogovorili, z nami je tudi gospod podžupan tukaj jutro in z veseljem ne sprejemamo, pa smo naredili en taki krog, jaz sem še za pol kroga, ne, gospod pa je pretekel z Ljutomera, kot smo povedali, Bogomir teče, smo rekli, za dobrodelne namene, pomoč otrokom obolelim za rakom in spodbuja, tudi mi spodbujamo z današnjim dnem, smo rekli dobrodelnost in pa tudi spodbujamo aktivno preživljanje prostega časa s tekom, gibanjem. To je bil danes naš namen, ko smo Bogomirja sprejeli tukaj. Pa bomo prepustili še njemu kakšno besedo za vas, potem pa mu zaželeli srečno pot še naprej in uspešno zbiranje sredstev oziroma pač promocijo tega. Tako. Ja. Tako, izvolite. Dobro jutro še z moje strani, hvala za to, da ste se udeležili in da ste to podporo izrazili. Jaz tečem 12 dni okrog Slovenije. Štartal sem v Črni na Koroškem, Kamniško-Savinjske Alpe, Vršič, Primorje, Ilirska Bistrica po južni meji.
do Ljutomera. Včeraj smo zaključili 9. dan, danes je 10. dan. Se pravi, danes še teče mi še 2 dni in prispem v Črno na Koroško 1200 km, 12 dni. Bravo. Pa tudi sem jaz najmanj pomemben, jaz sem samo tekač, jaz sem tečem. Pomembna vsa zgodba, ki imamo za seboj. Tudi, tako kot je rekla gospoda ravnateljica, tečem zato, da zbiram denarna sredstva za male viteze. To so osebe, ki so kot otroci imeli težko bolezen rak. So šli v proces zdravljenja, so imeli kemoterapije, terapije, težke operacije, so se pozdravili. Ampak to zdravljenje jim je pustilo doživljenjske posledice, poškodbe telesnih delov, nekaj iznekaženja teles, manjkajoče zobje zaradi kemoterapije in tako naprej. In ti otroci odrastejo. So tako kot vi, gredo v mladostniško dobo, gredo v odraslo dobo, ampak skos imajo težave, predvsem psihološke težave in to so mali vitezi. Tako da jaz tečem zato, da njim pomagam, zbiram denarna sredstva z SMS-i, z podjetji donacij in pa glavno pa je to, da osveščamo o tej bolezni rak. Rak je taka bolezen, ki je zelo težka, prizadene lahko vsakega človeka in starejše, ko bo prizadene otroke, tako kot ste vi, je pa to najhujše, no, ker takrat se pa vse poruši, družini, okolju in ravno to osveščanje delamo s tem tekom. Zdaj imamo ogromno zgodb, ki ne bi zdaj našteval. Jaz sem samo en delček v tem mozaiku in delam eno lepo zgodbo. Po Sloveniji šole nas sprejemajo, otroci z mano tečejo, starejši z mano tečejo, kolesarje z mano. V glavnem, evo, danes gremo do Kuzme, čisto na severu Prekmurja, nekaj več kot 100 km, zdaj sem naredil 3, se pravi še 100 km, recimo, ali pa rečemo 99. Pošljem pa samo 2 dni in zaključimo to zgodbo, tako da spremljajte nas, poglejte si, veliko je tudi na teh socialnih omrežjih stvari in evo, bom pa še kdaj vesel, če prijemo svoj pozdravljati na kakšen športni dan, ker to tudi rad delam, da se z otroki gibam in športamo skupaj, pa še kakšne stave, kako več pomembno. Bomo z veseljem, ja. Ne, ponudba za naše učitelje športa, tako da bi ja. Hvala lepa, uspešno, koliko ne, mi smo verjetno, ne vem, gospod Janko, še mogoče vi kaj? Ne, jaz bi se samo zahvalil, ampak ko smo govorila z ravnateljico, je rekla, ti točno veš, koga moraš poklicati, ne. Ja, stroče ves, res ste tisti, ki ste nekako nosite zastavo v dobrodelnosti in apsolutno hvala lepa vsem učencem in pa seveda tudi strokovnemu vodstvu. Hvala. Hvala lepa. Evo, jaz vem.